vam povem, kako lahko ena sama črka v oznaki spremeni celoten avtomobil. Tole je Astra GSE in tisti malo starejši se boste mogoče spomnili včasih Astra GSI. Ko sem bil jaz v ulici, bil to totalen stroj. 2.0 motor, 150 konji, čista raketa. Ampak zdaj na mesto črke I, tukaj je črka E in konjev ni več 150, ampak 225. Kar kula, ne? No, Opel je oznako GSI seveda uporabil tudi pozneje pri različnih modelih. Nova ni niti oznaka GSE, nekateri najbrž se spomnite kakšnih njihovih legendarnih avtomobilov, ampak zdaj čas za elektriko, ki očitno lahko kar fajn pomaga pri zmogljivostih. Verjamem, da nekaterih takšna konjenica ne preseneča, ker identičen sistem v bistvu ponuja tudi Peugeot pri svojem 308. 1,6-litrski bencinski motor dobiva pomoč elektromotorja in to pomeni precej živahnih 7 sekund in pol do 100. Seveda tole ni pravi tekmec, res to hudim hot hatchom, ampak a se katero od tistih lahko pele sam na elektriko? Ne. No. Tukaj ima baterija okrog 12 kvuri in to pomeni 60 km dosega, če se boste res peljali lepo in takšno številko oglašujejo pri Oplu. V praksi bo pa najbrž kakšnih 40 km. Povemo, ko jo dobimo na test. Sicer pa boste GSE hiter prepoznali tudi od zunaj, ker je malo bolj našpičena za pogledat in če 5 cm bližje tlom. Povezana je z 8-stopenskim samodejnim menjalnikom, ki je tudi enak kot v Peugeotih in dela zelo fajn. Evo, malo drugačna sta oba odbijača, da izgleda bolj agresivno, spremenjeni pa so tudi blažilniki, da je na cesti potem bolj dinamična. 235 km na uro je največja hitrost, samo na elektriko se lahko peljete do 135 na uro. Notri se od navadne razlikuje predvsem po teh dveh sedežih, ki sta veliko bolj športna, ampak hkrati nista preveč agresivna, da bi bila naporna. Vse ostalo je bolj ali manj enako, manj wow je kot notranjost Peugeotov, ampak mogoče je ta notranjost celo bolj uporabna, meni je že bolj všeč, ker ima več fizičnih stikal in se mi zdi prav prijetna. Takšno navadno petvratno Astro GSE lahko izberete ali pa karavan, če bi radi bolj športno prevažali s sabo še SUV ali pa tri. Fino se pelje, ampak spet več v testu. Mal bolj čvrsto, da konjenica ne bi pobleznela. Ampak krati dovolj udobno, da ni naporna. En tak super umestni člen med navadno in res nabritimi avti je. Imam pa danes na voljo še en močnejši Opelin. Jasno, da moram zapeljati od tizga. Opel Grandland. Vem, tole je križanec, torej že ne more biti dinamičen. Res ne, tudi ta nosi oznako GSE, ima 4-kolesni pogon in 221 kW moči, to je 300 konjičkov. Še vedno pravite, da ni športen. 6,1 sekunde potrebuje do 100, sedeža spredje lepo objameta, telesi potnikov, predvsem pa izgleda precej atraktivno s temi poudarjenimi odbijači pa spratišči. No, pa s črnim pokrovom motorja. Če me vprašate, kateri je bolj suveren med zavoji, je to jasno Astra, ker je tudi nižja. Ampak ker radi kupujete križance in če bi ob tem radi imeli še nekaj zabave, potem je tole kar dobra alternativa, ker se tudi ta pelje zelo, zelo dinamično. In podobno kot Astra je tudi ta priključni hibrid, baterija je tukaj celo nekoliko večja in ima 14,2 kure, doseg pa najbrž podoben, mogoče celo malo manjši. Mislim, nekaj, precej dobro se pelje, ker je tudi podvozje bolj čvrsto. Je pa za tiste takšen avto, ki boste dovolj pridni in ga boste redno polnili, da bo potem tudi vedno dovolj elektrike. Tukaj je en elektromotor še na zadnji osi, zato je moči lahko več kot pri Astri in tudi pogon je tukaj štirikolesni. Največja hitrost je enako kot pri Astri, 235 km na uro in tudi s tem si lahko peljete samo na elektriko do 135 km na uro. A ja, še cene. Grandland stane okrog 49 tisoč evrov, Astra pa 10 tisočakov manj.